Mami, jaz smo še na časovnici za sončka. A? Bomo še ujeli ta zadnje žarke. Se bova potrudila. Maksi, kam naj jo mami danes pile? A? Kam naj jo pile? Kam naj jo mami danes pile? Mami je rekla, da gremo pa danes na zajamnike. Tako da upam, da bomo hitro stopili, pa da bomo še ujeli zadnje žarke sončka. Dobra volja je, aj volja, bodi dan na dan vesel. Smej se, ruske pesmi piskaj, pa lahko boš srečal je v juhe. Kaj gremo? Na sir, skuto, kislo mleko, pa še na rezek. Ok, komi čakam. Na zajamnike. Prav. Danes se vam javljamo iz ene destinacije, na katero smo na samo izbiro izjemno ponosni. Je res? Ja, tole pa top. Zbrali smo planino Zajamniki. Tele pokluške planine so itak vse čudovite, ampak Zajamnike smo zbrali prav zaradi tega, ker smo se odločili, da hočemo danes gledati sončni zahod. Tako da vam bomo pokazali Zajamnike v vseh lepih odtenkih. Zraven pa še dal par navodil, na kaj bodite pozorni, ko se v tem času odpravljate na sončne zahode. Ker namreč november, kakor je malo brezvezen mesec, je pa z tega vidika super, ker je sončni zahod zelo zgodi, tako da lahko v bistvu že kmalo po kosilu štartate, pa ste za večerjo že doma. Štartali smo iz Rudnega polja in markirano iz Rudnega polja do Zajamnikov je cirka uro pa pol, uro 20. Pot je lahka, označena, markirana, široka, v bistvu vse, kar potrebujete za družino z majhnimi otroci. Ja, v bistvu, ko prijede pa na končno destinacijo, na zdravje skaj, pa ostalite brez besed. Namernih nasvetov za vse, ki so te odpravili na novembrske oziroma zimske sončne zahode. Zberte si pot, ki od parkirišča ni preveč oddaljena. Ne smete pozabiti, da se morate potem še vrniti in da se boste najbolj verjetno vračali po temi. Če se boste vračali po temi, imejte sabo na glavno svetilko, ker jo boste definitivno potrebovali. Tretja stvar, ne pozabiti, da ko grete na neko destinacijo, vam je ponovat vroče in zato potrebujete nekaj za preoblečiti. In potem, ko gre sonce dol, je
sploh novembra, ponavadi kar mrzlo. Tako da jaz sem se oblekla kar v medveda. Še kak na svet? Topu čaj, ker novembra ponavadi koče niso odprte. To bo to. Evo, pa ni za kaj.